Pozdravljeni v novi oddaji Prebojeno srce Slovenije, druga oddaja v novi sezoni 2024-2025. Tema oddaje je torej odnos do sebe, torej kako dejansko negovati sebe, poskrbeti zase. Nocoj z nami krasna gostja, gospa Sabina Hladnik, ki je vodja projektov pri založbi Kiara. Tema najinega pogovora je v bistvu skrb zase, smehom in rožcami. Sabina, dobrodošla, živjo. Pozdravljen, Dejan. Ja, kako si, kaj? V redu, delovno, ampak z veseljem delovno. No. Z veseljem. Delaš srcem to, kar delaš? Ja, zelo. Mislim, da srcem pa eno tako predanostjo, ki kar ne znam drugače delati kot na ta način, no, v resnici. Tako da sem lahko sam tam, kjer to gre. Ni pa bilo vedno tako, ne? Delali se v eni multinacionalki, a ne, je bilo kar naporno takrat. Mogoče nam lahko poveš, kako je bila ta tvoja pot, a ne, ja, do danes. To je res. Začelo se je tudi tako, zelo s srcem in popolno predanostjo, zaradi tega, ker je pač prišla ta služba do mene na podlagi angleščine, ki je moja druga ali pa prva ljubezen, niti ni važno, no, jeziki nasploh so moje veselje in bil je to en tak res mini oglas v delu, ampak me je intrigiralo to, da pač potrebno znanje angleščine. To je bilo pa tudi vse, kar je bilo. In tako se je začela, sem se prijavila, malo kasneje mi je pokazala tista, ki je rekrutirala, da je bil to en takle fascikl. Moja prošla na vrh in zato, ker je bila barvasta, se jo je lotila malo prej prebrati kot ostale, povabili so me na razgovor. Sem še poučevala takrat odrasle angleščino, pa so rekli, če ravno takole takle čas, če čez prvomajske lahko že pridem kaj pomagati, ker tisti tujci že pridajo v Slovenijo in bi nujno rabili nekoga, ki bo prevajal. In potem tisti dan minil, smo podpisali pogodbo in zgodba se je začela v roku enega leta. Smo postavili trgovino, pa so bile pa mogoče prvih 5-6 let kar najbolj zanimivih, ker smo pač iz nič naredili nekaj, kar je zdaj nekaj zelo znanega. Kasneje so sledile še druga, tretja in peta trgovina. Mislim, da sem se premaknila čez vsa možna delovna mesta. Pač prevajanje je šlo potem v ozadje, pa je mogoče malo moja podjetniška naravnanost prišla bolj do izraza, ker sem pač pomagala voditi vse skupaj. Pa ja, še vse ostale trgovine in sem se premikala čez od osebne asistentke do kadrovske službe, vseh, kjer se je kdaj zgodilo, da je kdo šel na bolniško, porodniško in podobno, ker pač sem poznala od znotraj na vzven zadevo. Pol pa nazadnje spletna trgovina, pol je pa tako malo, če raven nočeš biti prodajalc direktno, zmanjkali pozicij in minil je pa 18 let vmes. In ja, delali se je veliko, včasih precej preveč, pa premalo skrbeli zase vmesno, tako da mi je prišlo kar do precejšnje izčrpanosti, ker se mi je pa zdelo, da se bo treba mečken ustaviti in da ni mi bilo več všeč tako, kot so zadeve funkcionirale. Malo se je tudi spremenili, da jim reči, kaj pa jaz vem, vzračje v podjetju, ljudje so se zamenjali, zrastali smo iz 1 na 350 ljudi in to je bilo tako, zelo se je zadeva spremenila, stari smo bili 18 let, pa sem rekla, mogoče pa zdaj z tega najstnika svojega lahko pustim. Pa mečkam zase poskrbim, no, tako da v bistvu je bila prav zavestna odločitev, da, da grem, če tudi nimam še nič kaj v mislih, kaj bi to lahko bilo, no, da si dam mečkam zadihati pa nekaj drugega. Tako, evo. Torej je bilo kar dost v bistvu izzivov, ne, in dejansko potem te je duša, ne, klicala, ne. Res je. Da greš naprej in kako se je to potem skijalo? Da se malo spočijem, je bilo eno, čeprav ne znam počivati, pa sem zelo hiter začela malo učiti angleščino, pa en mi rekel, bi ti malo nekaj prevedla, ja, bom. Pa sem takrat, no, na srečo smo tudi vmes še psa si umislila s hčerko, pa je bila to ena taka malo prisiljena skrb zase, ker kuža ti pa reče, daj no, tukaj sem, pel me ven, greva na sprehod, greva v naravo. In ti pol to spet nazaj ukri pride, kar si prej malo pozabil.
Mi smo na Gorenjskem noro hodili v hribe, a ne? Včasih. Pa je to, pa smo pozabili, pa smo tenis igrali, pa smo tudi to pozabili. Tako da ni fajn, ja, ko se samo delo zakoplješ, pa pozabaš nase. No in v tem iskanju, kaj bi zdaj jaz lahko počela, je fino, če imaš kakšne preskrbi zase, tudi kakšne fajn prijatelje, ki so pozitivno naravnani, pa te podpirajo, pa ti prinesejo, povejo za neke stvari. Tako je tudi moja prijateljica rekla, veš, jaz pa tam nekje na Džotiš hodam, to je naša ljuba Simona Hana, pa mi je omenila, da bi pa rabila morda nekoga, pa ni prav dolgo časa trajalo, da smo se najdeli, dogovorili in v bistvu, ko mi je povedala, kakšen je cilj Kjare ali pa kakšne so želje, načrti, da se mi je zdel to zelo zanimiv, tudi zato, ker zelo rada delam z ljudmi. Malo sem se najedla takrat v 18 letih, pa pa, ko sem mečkan zadihaš, pa to sem pa, ko po kakšenmu letu se mi pa zdeli, jaz nisem tako, da sem lahko doma, pa sama sabo nekaj delam, jaz rabam biti z ljudmi, no. In tle je prišla Kjara pol in lepa množica novih ljudi, no. Veliko takih gostov, ne, ki sem jih tudi jaz že gostil v daji, ne. Res je, res je. So napisali te krasne knjige, ne. Tako, nimava sicer sabo našega Krešota. Ja, Krešota. Miša, ki je bil tudi, ja, proti koncu. Ki je bil pri tebi, tako da on pa je bil Adrian Kezele, če se namotam. Marko Pavliha. Pa Marko Pavliha. Pater Karel Gržan. No, evo, mislim, da smo klele, imamo lep nabor vseh njihovih osebnih zgodb, no. In v njih tudi zato mogoče tako veselje do tega, kar najdemo zgodbe, osebne zgodbe in tudi siguran je vsaki od teh, nekdo pove, kako zdaj, ko je nekaj tazga ali bolj resenega ali pa pretresljivega v življenju doživu, skrbi zase ali pa se trud skrbeti zase. In mi je lepo, da pač, ko to beremo, lahko vsak najde nekaj, kar mu lahko pomaga. Sam se pa odloči, kjer je tista stvar, ki mu najbolj mogoče korist. Ampak da saj ponudimo, povemo, da to obstaja, pa se pa ljudje najdejo svojo. Pa vsak zbere svojo pot. Svoj način, tako, ja. Ja, kaj pa te pomaga, ne, da ohranjaš sebe, ta odnos do sebe, da se postavljaš, da skrbiš zase? Tale naš kuža je ena lušna posvojenka, ki je po mojem najbolj hvaležno bitje v našem domu, ker je pač vse v redu, zato ker je vse precej boljš kot smetišče, na katerem smo jo najdeli. Tako da ona tudi takrat, ko se Sabini ne da, pride pa reče pejt, pejt. Tako da to je ena stvar, narava je druga, to ljubezen so mi verjetno že pač starši in stari starši. Prinesli smo res že kar včasih za najstnika malo preveč v hribe hodili, pa sem včasih rekla, kako bilo fajn, če v nedelo daš. Da ne bo treba. No, zdaj pa raven obratno, zdaj pa ko mi čakam, da ni daš, pa da je lep vreme, pa da se lahko niso več glih gore, no. Hribi, hribčki, pa zelo veliko pač sprehodov, predvsem kje, kjer so tudi kakšne fajne rastlince. Zdaj, ko v Domžalah že toliko časa živim, sem pridna, pa imam letno karto z arboretom in potem gremo peš s kolesom, kakorkoli že, in mi je lepo opazovati naravo, ker lahko grem danes, pa grem jutri še enkrat, pa ni isto. Pa pol rada kaj pofotografiram, tako da to je tudi en tak hobi. Poleg branja v angleščini, no, seveda imamo mi knjige večinoma v slovenščini, jih pa zelo rada zato, da jezik ohranjam. Preberem tudi tuje avtorje, če se le da neprevedene, kar v angleščini, no. Tako da to so nekje te stvari. Hrana se, bi se človek rad kaj pohvalil, ampak nismo še tam, probamo. Včasih gre boljš, včasih pa malo slabše, ampak ja. Važen je, no, se mi zdi, da imaš ozaveščeno tisto, kar te postreza. Jaz imam rada na voljo več stvari, jaz ne morem sam reči, tako, ko nekdo reče, ja, jaz pa vsak dan meditiram. Super, jaz pa ne. Mora biti trikrat, mora biti dvakrat, lahko pa en teden, nobenkrat, zato, ko je moja meditacija sprehod, pa ne sedim na mestu, pač nekaj počnem, ampak imam tako, se mi zdi, da sem si razdelala nekih 5-6 stvari, ki mi v takih trenutkih, ki je stres ali pa tako pomagajo. Slikanje je tudi ena taka. In potem
po občutku vzamem tisto, kar mi paše. No. V tistem danem trenutku najbolj primerna za, za hiter prideti nazaj do sebe. No. Ja, se to je pomenilo, da slišimo sebe, a ne, da začutimo, kaj je tisto, kar nam v danem trenutku najbolj ustreza in da temu sledimo. Ne. Ja. Ker imamo vsak svojo pot, ne? Nima, nimamo enak. Nimamo receptka, nimamo formule, tudi nas, ki bralci vprašajo, lahko sam povemo, lejte, tole imamo na razpolago. Jaz trenutno, ja, s Karlijem sva ure in ure in tisoče kilometrov letos in lanskrat preživela skupaj Karli, Pater Karel. Pater Karel Gržan, ja. Pater Karel Gržan, ki ga, ki se midva pač kličeva in tudi on v knjigi pove, da hoče biti samo Karli in samo človek in ne mara, da se ljudje na kakšne pedestale postavljajo in je zelo človeški. Tako da, ja, se mi zdi, da ko se s takimi ljudmi tudi družaš, se prilepijo stvari, ki so, ki so lepe, s katerimi si lahko tudi sam potem pomagaš ali pa se pogovoriš z mano, jaz z njim, tako da teh zgodb je kar veliko, no, s predstavitev knjig, takih in drugačnih. Da, tako to teče zdaj pri Kjari. Torej imate veliko dogodkov, veliko teh promocij tudi? Tako, dogodkov je bilo letos res veliko, po mojem, ne vem, v neštetih krajih po Sloveniji. Njemu je pomemben prideva, prav jaz grem za enega. No, jaz grem pa s tabo, pa če jih je 10 ali pa 100 ali pa kakorkoli jih že je, da jim reč, vse enak teče, zato ker pač pomemben je v vseh teh zgodbah, ja, če enemu pomaga še to veliko, če pa še več, jim je pa sam še lepš videti. Isto zraven tako je s Sanelo Banovič, ki je bila po mojem res, če vemo, da že takrat ob tistem TED talku, pa pol, ki je preštela dogodke, je rekla, da jih imela 368 v enem letu. Uf. Kar pomeni, da je bilo včasih tudi v dveh krajih v Sloveniji isti dan. Ja, da nam kjer ga pozabila, isto tako pač Brigita, zelo srčna do cilja in naprej, ja, prišla je do enega zelo velikega cilja v športu, zdaj pa naprej hodi po res eni taki osebni poti, ki tudi marsikoga lahko navdihuje. No. Odlično, se bova nadaljevala v kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni v drugem delu oddaje Prebujeno srce Slovenije. Z menoj krasna gostja Sabina Hladnik. Ja, odnosi so ključ, odnos do sebe je tisti prvi odnos, s katerim se vse začne, kar je tudi tema teh prvih oddaj nove sezone, oddaje Prebujeno srce Slovenije. Sabina, kaj meniš o odnosih? Kaj tebi predstavljajo odnosi? Kaj so odnosi? Te navdihujejo? So včasih težki, izčrpljujoči? Kako gledaš na to? Vse, kar si zdaj povedal, vse. Pa še to je en tak res širok pojem odnosi, tako da jih majčkan, mogoče, da se lažje v njih pogovarjati, razdeliš na neke take odnose. Odnos, ki ga imaš sam sabo, seveda tam se začne, pa so ti neki odnosi znotraj družine, odnosi s prijatelji, prej ali slej iz šole nekako pridemo tudi v te službene in poslovne odnose, kjer jaz po vsem tem času ugotavljam, da pač enostavno brez tega ne gre in da je še zmeraj, ne glede na vso umetno inteligenco, ki nam lahko maile piše, vsebino kreira in tako naprej, jaz še zelo verjamem, da kvečem moramo iti nazaj k tem osebnim odnosom, ker kadarkoli smo na ta način gradili ali posel, ali pa če gradiš osebne odnose, lepo tečejo stvari, če jih neguješ. Takrat, ko jih pa začneš zanemarjati, pa vsi vemo, da grejo malo po svoje. Seveda začnemo zanemarjati sebe, potem pa še vse ostale. Pri meni se je mogoče to zgodilo, da na sebe pozabiš to, ja, ko padeš v delo, hočeš mogoče zgraditi neko kariero ali pa sploh niti ne razmišljaš, samo delaš, pa se daš noter, pozabaš na to, da je treba na odnose tudi malo paziti. Pa če smo zdaj pri, kaj jaz vem, teh osebnih, družinskih, se pol seveda zgodi točno to, kar se rekel, no, to se pa meni nav nikoli zgodil. Moja, kar so se moji starši ločali, pa po očetovi strani še vsi njegovi, to pa par meni ne bo, a ne? No, pa pač reče, vesolje, ja pa bo, nekaj imaš še tlele za narediti, za popraviti, za poservisirati. Pa gremo pol nazaj na
podedovane družinske travme in podobne zadeve in pa začneš svoje vzorce malo pogledati in ti je sicer v teoriji zelo hitro jasen, kje so se oni zatiki zgodili, njih pa tako enostaven rešiti, pa transformirati, pa razvozlati, še posebej, če so vpet v družinske življenje, pa če imaš majhnega otroka, pa če je treba za preživetje preskrbeti. Je čas naporen. Ja, se v teoriji krasno sliš, pa vemo, kako je tam imaš ta vzorc v tretji generaciji nazaj, je ta babica, ne vem kaj, naredila neko travmo, blokado. Tako, tako, prna se po ženski liniji pele ta zadeva in pa, če hočeš ustrajati, rečeš, no dobro, evo, meni se je zgodil, dajmo probati, da se mojih hčerki ne bo, no. Če drugega ne, da lahko rečeš iz stop z ljudmi, a ne, pri meni se bo pa. Da lahko ta vzorc presežeš. Saj to, ker ne bi prvoščil, da se dogaja, ampak pač, ja. Stvari so se zgodile, ločitev se je zgodila takrat, ko se je bilo to zame kar hud udarec, no, tako. Predvsej nepričakovan, marsikdo bi verjetno rekel, jo pa dobro, pa verjetno skaj vedela. V tem delu sem jaz predvsej naivan človek, pač na polno zaupam človeku, za katerega se odločam, da mu zaupam, pa je tako tudi pri prijateljih, pa je tako tudi z delom, ker ne znam drugače. Ker ti zdi, da spol polovičarski, je pa malo naivčina izpadeš, ampak si pa saj lahko rečeš, da zda vse od sebe, no, tako. Tako je. Tako da, ja, no, je bilo naporen, so bili s hčerko, zdaj le bo vsak čas 17, od četrtega leta so pa pač bile nečva same in to je kar en tak zajeten izziv, čeprav morda lahko rečem, da lih zato, ker pa je bila hčerka, da je bilo ne, da je bilo lažje, sam fokus si lahko držal na otroku, pa malo ni bilo treba sebe čist gledati, pa kaj, da si lahko postopno mogoče sebe servisiral, no, ne moraš vse naenkrat, ker ljudje se včasih lotimo tako, da zdaj pa hrana, pa telovadati, pa to, pa to, pa to, pa to, ne gre. Ne moraš na vseh področjih, moraš enega zbrati, pa na tistmo, no, nekaj početi. Sem si najdla kar precej pomoči. Če zdaj nazaj gledam, ko sem se znajdla v Kjari, je kar veliko takih avtorjev in oseb, ki so pomagali, da pač vsak ti pove za nekoga, greš probati in vidiš in rečeš, aha, tale bo moj terapeut, tale bo moj zaupnik, tale bo pa moj karko že prijatel nekaj. Tako da od tam naprej postopno rešuješ, pa deleč od tega, da je to rešen, je pa zelo ozaveščeno. Od kje so te stvari prišle, pa kako bi bilo fajn naslavljati, no? Ali pa da jih znam mogoče drugače naslavljati in zaradi tega mogoče zdaj v odnosih, ki jih imam, znam ravnati drugače, oziroma, če mi ne rata zelo hitro, znam popraviti, no? Se pravi, ni ta travma, če se zgodi, več tako zelo ne vleče se tako dolg, če je bilo to prej mesece, pri nekaterih stvarih leta, jaz zdaj to malo hitreje še ta čas teče, ko prepoznaš. Kaj pa recimo, kjere orodja si uporabljala ali pa tehnike za delo? Tista, kar so prej naštevala, kako skrbim zase, so pomagali za to, da pač na dnevni bazi vzdržuješ nekaj, ampak je bilo na začetku tako deleč, da se je bilo treba fokusirati na delo, ki ga imaš pred sabo. Mislim, da je to ena najbolj kvalitetna, najbolj orodi, ki se najbolj koristijo, da pač um skozi preusmerjaš na trenutno dejavnost. Če je to kuhanje, kuhaj. Ne zdaj razmišljati o nečem drugem, če se klam petršil, se klam petršil. Tako dele, če je bilo treba iti nazaj, pol pa se to postopno nadoknada. Se pravi, to, da greš ven, kar je bilo meni grozen, težko, a zdaj moram iti pa na sprehod, če sem pa tako žalostna pa slabe vole, ne moram. Take res mini stvari, no. Mini navade, domske navade, ki ti pol pomagajo. A ne, enkrat pride v vzvod, pa se pol to, na začetku se zdi, da se nič ne premika s temi mini mikrokoraki. Ampak enkrat je vzvod tam, da pol pa se stvari prelomijo. Se premaknejo, pa se premaknejo, ja, tako. Kaj pa transformacija nezavednega? Ne vemo, da 95% je vsega tega balasta. Ja, vzljivo. Ja, je ogromno tega dela, ne. Da ne bo zmanjkal. Kako ti se s tem soočaš, rešuješ? Jaz sem bila zelo hvaležna, jo bom kar imenovala, Meliti Zupančič. Melita, hvala, če boš daj tole gledala.
In sicer ona tudi pač o srcu in prav, da pač ta pot tle je najkrajša pot, najtežjo pa prehodimo od uma do srca. In se mi zdi, da ko to enkrat uspeš vsaj na nekem koraku prehoditi, in mislim, da mi je z njo kar zelo uspešno to ratalj, tako kot ona to dela. In všeč mi je tudi, jaz sem tip človeka, ki mu moraš dati domačo nalogo, pa mora to narediti, pa tako mečkan bolj na oštro. Ne smeš me dolg pač v univatki zavijati, brcen me uriti, da nekaj naredim, to imam jaz rada. Super. Čeprav takrat ta partner v začetku reče, o groza, ampak je malo sem jezna na unga, ampak pa naredim in tle mi je to všeč, ker ona ni birgla, ni terapeut, kakor naprej k njemu hodeš pa jamraš, ampak te v polno moč reče, lej, tole pa tole moraš nasloviti, ko už to naslovila, se pa spet sliša, pa jo pa pokličeš, pa reče, ja, lej, pa sem prav še zmer klet pucaš. Ko už pa videla, da že po stopničkah gor hodeš, pa bo, no, in pa z takič, ko sem se srečala, je bil hec, stajka, ti, jaz pa mislim, da sem zdaj nehala klet pospravljati, da se malo že po kakšni stopnici navzgor grem. Pa se seveda pa najde kakšen drug odnos. Tega osebenega porihtaš, pa prideš pa delat, imaš pa izzive lahko s sodelavci ali pa v družini. No. Preko odnosov se vedno pokaže, kje imamo še kaj zadeva. Ja, zelo lepo. Ogledalca, ki si jih nastavljamo. To pomahajo z rdečo zastavco, pa rečejo, lej, tle pa še nekaj fali. Ja, tle pa še nekaj, ena bolečina. Tako. Ja, torej, vedno, ko nas nekaj zmoti, ko pač navzven, ne, bomo rekli, pač se nekaj zgodi, ampak mi na noter čutimo eno stisko, eno bolečino, to pomeni, da je tam neka rana, ne, ki jo rabimo še poceliti. Tako je, ja, in včasih pač je zelo enostaven reči, da je ti tist lepo prav, pa se bom jaz boljš počutil, pa smo zdaj že pač tam, da vemo, da... Ja, včasih je tudi tako. Ampak zelo velikrat, pa če pa res boli, pa če res... te jezi. Se pravi, tako, kot Karli reče, ko ga vprašajo, kako je, pa reče, dober. Panko ne reče, ne, super, ne, slabo. Ja, pravi, jaz sem najbolj srečen, ko lahko rečem, da sem tukaj za tri. To je delo, to je rekel v vodaji. Tako, in se meni to zdi, da takrat, ko je balans, se pravi, čas preveč ushičen od vsega navdušenja, najbrž nekaj čist ne štima, čas pa ful preveč slabe volje, kakor je potrebno, pa tudi nekaj najbrž ni v redu, tako da takrat probam malo pobrskati, kje, zakaj. Zakaj je to tako? Ja, tako da ja, jaz sem malo bolj, če smo pa džotiš v ogen, ne, tako da Sabina se bom večkom bolj hitro razjezila, sam bo potem tudi se hitro umirila, ampak takrat, ko en par men daje na ogen, takrat jaz rabim hoditi gledati, kje se je nekaj zgodil. No. Ja, kje te je nekdo iniciral, bova rekla. Da je kakšen vzorc pritisnil. Ja, tako, na vzorc. Ja. Na vzorc pač saj vemo, kje so oni vzorci, nisem dost dober, se me ne spoštuje. Vseh kar najde. No. Gremo vedno v to lastno vrednost, ne, v to samo podobo, ki je ključna. Ja. Tako da jo poštimamo, ne? Ker se je pač tam, kar sva prej govorila o tistih družinskih travmah, se je to zgodil, nekdo te zapusti, oče, neki, mama mogoče ne zna pohendlati in se znajdemo tam, ko se potem to ponovi, ker te nekdo ne daje pač dovolj spoštovanja, pozornosti, časa, nečesa. In takrat začnejo oni alarmčki se oglašati. Tako, spet sem zapuščen, spet me ne vidijo, ne slišijo, nisem ljubljen, nisem sprijet. Vsi ti, eni se v večji meri sprožijo, drugi se v malo manjši, eni znamo že dobro pohendljati tiste, kakir je barana najbolj globoka, na tiste pa še malo skočimo. Tako, tako. Pa rabimo biti zavestni, da... Ja, vse to, ne, biti zavesten v tem trenutku, res opaziti to, ne, ne, da se ti obrambni mehanizem sproši, pa da to lepo potlačeš, pa, ah, un je kriv, ne, pa spet s prstom kažeš, ne, to se vemo, trije prsti kažejo nazaj, ena Boga, ne, ampak mi smo ta. Jaz tlačem ne na srečo, to imam v karakterju, da pač gre hiter ven, sam je pol včasih un na un stran. Malo kolerično včas. Če me ne pozna, ker pač, ja, jaz imam zelo težko dlako na jeziku ali pa šparam nekaj, ker se mi zdi, da je treba. Takrat, ko se zgodi, je treba nasloviti. Sam, da takrat, ko se zgodi za ene, pač je to čez 24 ur ali pa čez 48, na tle imam izziv, to moram pač
se naučiti malo počakati, pa, ja, ampak ja, če se pa na dolgi rok ne naslovi, pa me pa to blazen mod. No, super. Bova nadaljevala po kratkem predahu, tako da se vidimo čez nekaj trenutkov. Pozdravljeni še v zadnjem, tretjem delu oddaje Prebojeno srce Slovenije. Z mano je krasna gostja Sabina Hladnik, ki ima nocoj seboj tudi dve knjigi. Sabina, kateri dve knjigi sta to? Mogoče kakšne zgodbe s to knjigo? Ki ste... Ja, v bistvu to tokrat niso Kjarine knjige. Tiste me vsak dan spremljajo za svoj lasten veselje, pa tako kot sem prej omenila, angleščina je ena moja strast branja v angleščini, prav tako zato, da ostajam v stik z jezikom, odkar pač nisem aktivno vpeta v neko prevajanje, pa tako, da jim reči trenutno, da se ne da me tu avtori poznajo, ampak se ne radi zamerimo avtorjem. Yeah. In trenutno je ena gospa, tale, tukaj pokažemo, ne? Eli Šafak je turška avtorica, sicer živi pa že leta v Londonu, če se ne motam, no? In tale knjiga je prva, ki mi jo je Melita, ki sem jo prej omenila, tudi priporočila v branje, naslov je pa The 40 Rules of Love, 40 pravil ljubezni, mislim, da je tudi pač prevedena, je tudi v slovenščino zagotovo, če se ne motam, trenutno razprodana. Kakšna je pa zgodba? Ljubezenska zgodba v resnici, ni je pa ljubo, ker so mistiki vpeti in sicer v Rumiju. In kako, ker opisuje ona tudi islamski svet, svet dervišev in tako naprej, je to pač, rada preverim kaj tazga, kar je mečkan drugač kot to, kar okolje, ki ga imamo tukaj. In je ta ena taka res lepa knjiga o... Dajmo reči, če to govorimo o ljubezni, kakšna zdaj ta ljubezen, ne bo mi, da se omenjala, da je fajn, če je skrb zase siguran ljubezen do sebe, potem pa še vse ostale partnerske, ljubezen do sebe in partnerska ljubezen je tukaj noter zelo lepo upisana, dajmo reči tudi na meji brezpogojne ljubezni je tale zgodba, ki jo mogoče tudi se veliko o njej govori, pa jo vsi nekako iščemo. Pa potem nekaj smo mame rečemo, ja, par otroku bo še šlo, a ne? Potem gre pa težko. Če je to do sebe, jaz težko rečem, zagotovni brezpogojna. Jaz še nisem tam. Ja, to je kar pot do tja, ne? Pot do tja. Ta druga njena knjiga je, mislim, da mogoče da zdaj dve leti, pa me je ostal mi je ovitek, ker tako rada posojam knjige, je pa The Island of Missing Trees. Ne vem, mislim, da je v slovenščini, ne vem, če je, mislim, da je, ne vem, ali je pogrešanih ali izgubljenih, ne vem, kako so prevajali, mi je pa ljuba iz tega vidika, da pač opisuje Cipar. In evo, pa smo spet par odnosih, turško, grški in tiste njihove nesrečne boje, ki so jih imeli, kjer je veliko ljudi umrli po nepotrebnem in raven tako se najde nek par, seveda mlad, nekako Romeo in Julija zgodba, pač samo, da je tukaj eden Grk, grškem delu Cipra pripada, drugi pa turškem in zdaj, kako ta ljubezen raste ali pa uspeva, je pa mi zanimiva knjiga zaradi tega, ker je noter tudi narava in govori o neki figi. O dejansko samo drevo, figovec, nastopa kot kar glaven lik knjigi. In opisuje z gledišča fige, ki je stara že leta in leta, kako opazuje te ljudi, kaj sami s sabo, s svojim otokom, svojo naravo in svojimi odnosi počnejo in je žalostna in nesrečna, ampak jaz verjamem v to, da drevesa med sabo komunicirajo na različne načine in da nam preveč je izdala ta stara figa, no, nisem vedela v tej knjigi, zvem tudi to, da pač se da figo zakopati v leže in potem dati nazaj, ko neprimerne okoliščine za figovec minejo in figa dejansko naprej raste. In od te knjige naprej
čist drugačno, pač gledam na, na figo kot na figovec. No. In mi je res ljuba, kako lepo, aha, z lepim jezikom je to upisano. No. To ljubezen do narave, ja. Pa rožice, ne? Pa rožice, to so mi pa domači. Moja mama je dolga leta delala v cvetličarni. Čeprav pol, ko sem se jaz rodila, že ne več dost, ampak mislim, da je pač ta ljubezen, ki jo ona ima, do rož zelo uspešno prenesla na mene, pa tudi do narave same kot takih, veliko smo hodili v hribe, nabirali smo tudi zelišča, rožce, babi, ki je stara zdaj 98 let, ki je tudi en tak moj idol. Kako ona gleda na življenje, je pa privzgojila to, da pač naučila kuhati in uporabo teh zdravilnih zelišč za, če za vsako bolezen rožca raste, potem bo ona kar znala povedati vsakeč, kar rečem, veš, tole me matra. Prav veš, moraš pogledati, če imaš uno posušeno, pa si jo ali skuhaj, ali sveže pojaj, ali kaj že koli treba narediti, tako da mislim, da smo tega izročila na srečo uspeli kar veliko hraniti. Da, tako da ja, to je šlo po te družinski poti, se mi zdi, ta ljubezen do narave pa rožc. No. Pa rožc. Zraven pa še smeh, ne, kako je pomemben pri odnosu do sebe, tako, radost, igrivost, ja, kako ga ti krepiš to energijo. No. Včasih, no, evo, gremo nazaj na knjige, pa kakšno tako zabavno tudi preberemo. Me pa Karli v tem času, moram reči, kar na zabava s svojimi prigodami, ki jih na srečanjih zna povedati. On ima knjigo, jaz Charlie Chaplin in pater Karl Charlie Chaplin, iz tega je to je on naredil tako premetanko, zloženko, kakorko že. In ja, no, jih ima veliko takih, pa tiste njegove bom pustila njemu, da jih sam pove, pa da jih pridejo ljudje poslušati, ker so neprecenljive v njegovi izvedbi. Meni so se pa večina kakšnih takih smešnih zadev, anekdot zgodile v času poučevanja angleščine. Takrat imaš nekaj ljudi pred sabo, vsak nekaj pove. In ena je bila, ko si je en moj, zdaj sva prijatelja, takrat sva bila, sva se spoznala kot ti si moja tršica za angleščino, a ne? Ne boš kaj naučila, on je tudi mečka ima težav z disleksijo, kar je pa na srečo nima problema s tem, pa je to zabaven, no, tako, ker pač prebere besedo narobe, iz tiste narobe besede pride smeh in potem n stavkov, ki iz tega sledijo. In potem nekega dne, spet jaz ob tisti najini uri, pridem do njega, da bova imela uro angleščine, to je bila konverzacija, se vse možne stvari pogovarjava in v tisti čas teče in nekdo pozvoni in ono, joj, sta pa že malo dolga, jaz sem pa zdajle prijatelje pač eno moško skupino naročeno, da pridajo, ker tarok igramo, a ne? In jaz tako, jaz saj bom pa šla, pa prav ne, malo počak, saj sam tega le spustiva noter, pride. In iz heca se jaz pač v angleščin predstavam, kdo sem, pa kaj tlele počnem. Ta moj prijatelj tudi reče, ja, this is my English teacher, to je pa moja tršica z angleščino. Nekar on, ko ga vidiš globoko dihne, pa malo pobrska po možganih, pa se hiter v angleščini predstav, pa pove, kdo je, pa kaj počne, midva se spogledava in ta joke se nadaljuje. Se pravi, ta igra gre tok deleč, da pač se z njim pogovarjamo, človek se truti in govori v angleščini, prihaja se pa še ta drug, pa ta tret, pa ta četrt. In je bilo tako, ko smo že hoteli v bistvu prekinti, ta, ki je bil prvi, on mu reče, this is the English teacher, bla, bla, bla. In se to, ta zgodba nadaljuje, jaz ostanem tam, oni igrajo tarok, vsi se matrajo po angliško. Govorite skoljaš, da nam ne bo kdo zameril, ker tole je tako. Eni so res trpeli, ker jim ni bilo fajn. In potem reče, ne vem, bova, odigramo še tole, pa ali pa hrana, pa ali bomo pa povedali. Ampak najbolj zabavne so bile te stvari, ker so se oni, jaz sem se delala, da ne razumem in probala biti resna in je bilo tako, kako se že reče malina?
kaži mi pijemo, ko ne zdaj razložim, kaj je jeger majstru, a bomo kaj zajesno reči, daj mi povej. In potem je bilo to tako zabavno, ker so si pomagali, vse, ker to je pa najboljši možen tečaj angleščine, ker si ga sploh človek lahko zamisel, vsi so sproščeni in noben mu ni grozen. Potem je bilo pa tako, no, zdaj bomo pa nazdravili. In prej so me sprašali, odkje sem, jaz sem se mogla vse zmisliti. Ker sem delala z avstralskim podjetjem, je bilo to tako, aha, v redu, sem iz Melbourne, sem iz tam, sem znala, pač jaz sem si zmislila en karakter iz tam, pa sem ga opisala, da sem jaz to. In potem, kaj delam v Sloveniji, ja pač s podjetjem in tako naprej. In tako se je ta zgodbica lepo nadaljevala. Potem pa, no, na zdravmo in jaz rečem, potem pa vse po slovensko. No, na zdravje, me veseli, da se ti naučil, ko se reče malina, ti ne vem kaj, ali je bilo tako 30 sekund tišine. Vsega drugače sem pa Stržiča, v Domžalah sem tokle časa in to je bil najbolj nasmejan trenutek. In zdaj, ko jaz grem po Domžalah, vseh teh 6 ljudi, se ustavim in me pozdrav v angleščini in se tiste 3-4 stavke v angleščini zmenimo in potem gremo vsak svojo pot. Je bilo pa to, verjamem, da zdaj, ko upisujem, to ni tako smešen, kot je bilo smešen za tistih 100 ljudi, ampak ja. Je zgodba, ki sem jo pol še naprej lahko razlagala, pa tudi na ta način poučvala, ker mi je fajn, da če učimo nekaj, karkoli že, da je veliko humorja vpetega v to, ker se mi zdi, da imamo Slovenci ono ročno zavoro, če tu jezik lahko govorimo, če smo perfektni, drugač pa ne. Sem zmotil, je v redu, se boš zmotil. Ja, ja, ta perfekcionizem. Ampak da obrnemo na keks. Na keks. in recimo je potem serial, ni več serial, je potem serious, pa smešno, pa kosmiči, pa tako, pa noben mu nič ni jasen, ampak krat so se pa naučili 3-4 nove besede. Tako da to je nekaj, kar me veseli početi, no. Približati ljudem na tak. Prav študirala, ne, to. Ja, ja. In spet pridemo nazaj na komunikacijo, pa odnose. So bolj pomembni, kako se ti ljudje tam počutijo, kot to stvar počnejo, kot pa, da imajo 100% znanje. Da je feeling. Ta flow, feeling, energija je važna. Ja, da se imajo fajn, no, kaj pridejo na karkoli že. Ali na naša predavanja, ali se učiti nekaj, ali pa pač samo k nam po knjigo. Tako da to je tist, kar mene polni, no, tako, če je treba najdeti. Da ni zmatran, ko prideš iz pisarne ali pa iz firme ali pa iz dogodka, pa sva pozna, pa je treba včasih 400 km narediti, ampak občutek, ko prideš nazaj, je neprecenljiv, zato ker si videl toliko ljudi, ki jim je to tako veliko pomenilo in si rečeš, ok, super, smo naredili nekaj lepega in vsak je lahko nekaj zase domov odnesel, tudi če samo en stavek. Ker zdaj, ko so bila že tokrat, recimo s Karlijem, tudi pridejo ljudje večkrat, pa mi reče, ja, a veste, ko sta, tam pa tam smo bili, pa je rekel Karli, dajte se spomniti vsak dan, saj 8-10 stvari, za kjere ste hvaležni. Ali jih zdaj v nabrnik prišla ena gospa, pa je rekel, meni se je to tako zdel, pa kje ne, jaz najdem 8 stvari, to je ful velik. Pa sem se pa v avto usedla, pa sem prišla do ene 22, sam, da sem se že do doma pripeljala in to zdaj delam vsak dan. Aha. In to je tist, kar rečeš, joj, no. To je zelo pomembno. Ene znanstvene študije so dokazale, če bi mi 15-krat na dan res srčno hvaležnost pristno občutili, bi lahko pozdravili najhujše bolezni. Tako, no. In pa, res, no, smo pa že čisto spet pri drugi temi, kjer pa, ja, tudi to je nekaj, kar verjamem, da se da pač z umom vplivati na to, kako... Sveda, ja. Če vemo, da se boljš počutimo takoj, ko nekaj naredimo, pa ali siguran to deluje in tako. Se da. Mogoče samo zaključna misel, nekaj se nam je čez že iztekel, za naše gledalke, gledalce, mogoče na beseda, stavek, kaj bi želela še sporočiti, glede odnosa. Ne vem. Glede odnosov, da pač, da probamo poiskati hvaležnost, no. Če sva že pri hvaležnosti. Jaz sem tebi zelo hvaležna, da si me danes povabil. Hvala. To, da mečkan me, si me tudi brsno uri. Iniciral. Pridem, ker tega ne počnem običajno. Ja, no, ampak, je nova rastne. To je še ena taka stvar, za katero sem rekla, da pač, če me kdo povabi na neki tazga, ker še nisem, da velja vsaj probati. Tako. A potem se odločiti. Ne reči to priori, ne, no. Tako. Ampak poskusati. Odlično. Hvala, Dejan. Hvala tebi tudi iz srca, da si prišla. Pa še kdaj posnameva kaj, a ne pa s kakšnim gostom tudi od Kjare. Z največjim veseljem. Tako da bomo še sodelovali. Hvala ti. Zagotovo.
Hvala tudi tebi. Odlično. Hvala torej tudi vam, naše drage gledalke in gledalci, da ste bili tudi nocoj z nami na Ljubljana TV v oddaji Prebojeno srce Slovenije in se gledamo vsak ponedeljek ob 17. Glejte nas torej na Ljubljana TV. Uživajte življenje in bodite hvaležni, kajti to res odpira srce in je ključ do celostnega zdravja na vseh nivojih.